V torek 11. januarja je minilo 19 let od smrti dr. Jožeta Pučnika, enega od idejnih očetov slovenske osamosvojitve. Njegovemu spominu se je najprej dopoldne na pokopališču na Črešnjevcu poklonila delegacija stranke SDS pod vodstvom predsednika Janeza Janše. Janez Janša je ob položitvi cvetja imel tudi kratek nagovor. Med drugim je poudaril, da je Pučnik slovensko zgodovino zaznamoval tudi svojim trpljenjem in žrtvijo. Za to trpljenje dr. Jožeta Pučnika v tistem času ni vedelo veliko ljudi. To je bil gluh čas, kjer to ni odmevalo, ker je oblast neposredno skoraj celoti nadzorovala površino javnega mnenja. Vendar je ravno ta del njegovega življenja v času, ko se je potem vrnil iz pregnanstva in ko je prevzel vodenje Demosa, na nek način omogočilo, da je postal dr. Jože Pučnik tista figura v slovenski takrat še alternativni politiki, ki je bila brezmadežna in ki je bila sposobna združevati včasih tudi velike razlike v egih takratnih voditeljev Demosa. Pravzaprav je bil on edini, ki je lahko prevzel tisto vlogo in to v veliki meri ravno zaradi njegove žrtve desetletja prej, ki je bila pač nesporna in ki je predstavljala v tisti volilni kampanji na prvih predsedniških volitvah tudi zelo velik problem za politične tekmece oziroma nasprotnike, ker nekako niso vedeli, kako ta del njegovega življenja očrniti. Podpredsednica stranke Jelka Godec je zrecitirala pesem Toneta Kuntnerja Zraven sem bil. Zraven sem bil, ko se je svitalo, Zraven sem bil s svojimi sanjami. So dolgo noč sem v sanjah govoril, kričal v sanjah, umiral v sanjah, kajti sanjal sem sanje svojega naroda. Z njim sem prisanjal svit tisočletja. Zraven sem bil tistega jutra, tistega dne. Popoldne se je spominu na dr. Jožeta Pučnika poklonila tudi delegacija občine Slovenska Bistrica. Cvetje so položili župan dr. Ivan Žagar ter podžupana Stanislav Mlakar in Žarko Furman.